Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na kanalu Televizija AS, kjer vam v tem predvolilnem času ponujamo volilne oddaje, skozi katere vam predstavljamo kandidate in kandidatke za župane, ki kandidirajo na občinah, ki ležijo v Pomurju. No, tokrat smo pa v studiju povabili obstoječega župana in pa tudi kandidata za nov mandat občine Beltinci, gospoda Milana Kermana. Lepo pozdravljen v našem studiju. Lepo pozdravljen tudi vi, kot tudi vsi gledalci, ki bodo spremljali to najno predstavitev. Gospod Kerman, se pravi, grete v ponovni mandat. Zakaj ste se odločili, da boste ponovno kandidirali za župana občine Beltinci? Zelo dobro vprašanje. Kajte, na začetku mandatnega obdobja 2014-2018 smo se zastavili določene cilje in programe, ki smo jih tudi uspeli realizirati. To pomeni, da smo dobro načrtovali in ljudje, torej naše občane, prebivalci, so kar me nagovarjali, naj še en mandat kandidiram. Tudi so mi prinesli liste podpore v tem predvolilnem času. In potem ni bilo dileme, zakaj se odločam, kajte prav gotovo so spoznali tudi naši občani, da je nekaj na razvojnem področju napravljenega in smo uspeli realizirati obljubljeno. Zagotovo je pa tisto, kar je zelo pomembno za vaše volilce oziroma občane in občanke občine Beltinci, je pa program. Kaj dejansko v tem novem mandatu ponujate vašim občankam in občanom? Torej, naš program je smelo zastavljen, torej moj osebni program tudi. In sicer zavzemal se bom za enakomeren razvoj vseh krajevnih skupnosti, tako kot do zdaj. Predvsem smo delali na tem, da smo nekako uveljavljali participativni proračun, ki ga želimo tudi uveljavljati naprej. Namreč to pomeni več odločanja občanov pri enem delu proračuna in v tistem delu proračuna potem tudi se projekti izoblikujejo na osnovi predlogov tako občanov kot tudi na osnovi krajevne skupnosti. V tem mandatu smo imeli tako, da smo krajevnim skupnostim vso to za investicije dejansko iz občine podvojili. Torej so krajevne skupnosti dobile dvakrat več denarja na osnovi tega proračuna, kot sem povedal, participativnega. In lažje je bilo potem tudi realizirati določene projekte. Seveda, kateri so pa ti projekti, ki se v okviru tega realizirajo, je pa dejansko pobuda in pa tudi projekt krajevne skupnosti. To je lahko več manjših, en večji. Ampak v glavnem tu se potem so odloča na same krajevne skupnosti. Zdaj, krajevna skupnost pa prav gotovo potem pridobiva podatke in tudi želje ali tudi verjetno tiste projekte, ki bi jih naj v okviru svoje vasi realizirala od občanov. In to je potem soodločanje, neko demokratično soodločanje pri oblikovanju proračuna in tudi potem zadovoljevanje tistih potreb, ki ga krajani pač imajo v svoji vase. To je ta vidik, na katere je potem tudi pri sestavi proračuna moj program nastavljen, prav gotovo pa nadgradnja in pa zapolnitev industrijske cone v Beltincih, ki je v tem mandatu, ki se sedaj izteka, bila aktivirana. In investitor prvi je notri, tudi imamo sedaj kar nekaj povpraševanj po parcelah na tej industrijski coni, kajte tudi smo ustrezen vhod napravili v to industrijsko cono, ustrezno ga asfaltirali, tako da je lažji dostop. Potem je v programu prav gotovo pomembno, da se ozremo tudi na mlade in starejše, predvsem z dnevnimi bivalnimi enotami. Teh bivalnih enot, kar predvidevamo nekaj, naprimer 3-4, kjer bi potem tudi lahko se starejši srečevali. To pa ni samo projekt za starejše, tudi za mlade.
Kaj ti mladi, pri katerih njihovi starši oziroma starejši prebivajo, imajo včasih tudi probleme, kako sedaj dopoldne zapolniti ta čas svojim staršem, svojim tistim, ki so pri njih. In če ta mlade vedo, da otroka odpelje v vrtec, starejšega odpelje v dnevni center, kjer se oni srečajo, nekaj delajo, izdelujejo, kjer imajo pač zapolnjen delovni dan, je to tako projekt in za starejše in za mlajše. Tako da za mlade. Mladim seveda bomo omogočili tudi gradnjo z določenimi ureditvami okolij, predvsem znotraj gradbenih okolišev. Kajti vedno so neke želje in potrebe, da se naj ti gradbene okoliše širijo. Znotraj vasi pa opažamo, da imamo 40-45% še nezapolnjenih površin. Tako da bi tudi te vasi probali, torej te znotranje, tako rekoč tiste plombe zapolnjevati in omogočiti, da mlajši pridejo mlade družine pri reševanju prvega stanovanjskega problema, pridejo do teh parcel. Ali je sedaj to urejanje občinsko, ali odkupi njihovi. V glavnem pa občina mora poskrbeti, da bodo imeli ustrezne prostorske plane, torej OPPN-je. To je prav gotovo ena izmed pomembnih zadev, ki jih bomo urejali. Opažamo tudi, da je izredno velik porast prometa po naših cestah. Vemo, da je javnega prometa vedno manj, javni promet je nekako ni zaživel, ne zaživlja tako kot v drugih državah. In zato je individualnih avtomobilov, torej osebnih avtomobilov, vedno več. Pred nekdaj smo imeli pri hiši en avto, danes so zdaj pa je pri tri, hiši, štiri, vsak ima svoj in avto, tako, mogoče ima še tako dva naprej, avto in ja. To se seveda na prometni tako. Infrastrukturi tudi pozna. Zato je potrebno tudi že razmišljati na določene obvoznice okrog najbolj obremenjenih naselij. Naprimer, Beltince so že ena izmed takšnih vasi v naši občini, kjer je strašen promet. Skozi center Beltinec se dnevno giblje tam med 14 in 15 tisoč avtomobilov. Zato je skoraj že postaja nevzdržna ta prometna problematika. Tako da bomo tudi na tem področju v dogovoru z direkcijo za ceste uredili pri Šparu krožišče in pa seveda uredili ustrezen promet pri blagovnici Mercator in pa pri gostišču Zvezda, tako da bo tudi tu ta pretočnost se skušala nekako povečati, da ne bodo ti zamaški, ki so tudi danes. Imate planirane še tudi kakšne večje investicije v vašem obdobju? Večja investicija je prav gotovo, so ti dnevni centri, ker bo to kar nekaj, in pa nadgradnja športnega centra za višji rang tekmovanja. Je ena izmed večjih investicij, ki se bo dogajala. S tem pa, da ne bomo zanemarili pa vseh športnih centrov nekje po vaseh. Kajte po vaseh, kjer so ti športni centri, jih bomo dodatno opremili z igrali za najmlajše in pa želimo postaviti tudi motorične naprave za vse. V naslednjem programskem obdobju iz ukrepa 4.4 pridobili projekt za povezavo kolesarske steze med Dokležjo in Gornjo Bistrico. Tako da bomo tudi v tem smislu, to je projekt skupaj z občino Čerensovci, realizirali projekt traja nekje do 2022. Leta in v tem času bi se ta kolesarska steza uredila. Kajte, mi smo upravičeni do tega bili iz ukrepa 4.4, ker smo celostno prometno strategijo izdelali za občino Beltince. Tako da je kar nekaj. In pa predvsem želimo varnost tudi okrog samih vrtcev, potem tudi osnovne šole urediti, da bo ta varnost boljša za vse udeležence, kajti pri tej množici prometa in pa tudi ob tem, ko se giblje toliko in toliko avtomobilov, je potrebno malo tudi paziti na te zadeve.
Torej, gospod župan, čas odmerjen za najen pogovor je počasi mimo. Morda za zaključek še kakšno sporočilo vašim občankam in občanom oziroma volilkam in volilcem iz občine Beltince? Spoštovane občanke in občane, vabim vas, da se udeležite volitev 18.11.2018. Izberete župana in verjamem, da v mojem programu ste zasledili vse tisto, kar je potrebno za razvoj Beltinec in boste obkrožili številko 2. Gospod Milan Kerman, hvala za obisk našega studija. Hvala tudi vam. Drage gledalke, drage gledalci, to je bil gospod Milan Kerman, kandidat za župana občine Beltinci.